Prisrčen pozdrav voščim, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Vroča tema na spletnem portalu domovina.je. V zadnjih dneh v slovenski, evropski, ne nazadnje svetovni javnosti odmevata dva pokola v Srbiji, eden na osnovni šoli v središču Beograda, še eden v okolici. V obeh primerih so nastradali tudi mladostniki in seveda se vsi sprašujemo, kako je do tega prišlo. S prsti se kaže drug na drugega, zlasti v Srbiji, preventivni ukrepi pa se sprejemajo tudi v Sloveniji, potem ko je pokol na srbski osnovni šoli sprožil val občudovalcev in posnemovalcev, tudi v regiji, tudi v Sloveniji, kajti tudi naše osnovne šole seveda so beležile prijave in morebitne grožnje z novimi napadi. V nocojšnjih dveh delih oddaje se bomo torej pogovarjali o vzrokih in posledicah takšnih dejanj. V prvem delu bomo naslovili varnostni vidik, v drugem delu psihološki vidik, tako da najprej je z nami nekdani šef Slovenske obveščevalno-varnostne agencije, tudi strokovnjak za varnostna vprašanja, gospod Andrej Rupnik. Dobro večer. Pozdravljeni. Spet sva na domovini, pa naj za začetek vendarle najprej vprašam neko morda malce bolj socialno vprašanje. Ne? Je to normalno zdaj, da se v srbski družbi kaže s prstom drug na drugega, da zdaj gledamo neke vrste političen obračun in da se vsi sprašujejo, kdo je zdaj kriv, a so res krivi srbski šovi, a so kriva socialna mreža, je kriva politika, je krivo orožje, kdo tretji. Kako je s tem, a je to kakšno pravilo, v kakšnih družbah se ti pokoli bolj pogosto dogajajo? Pravzaprav nekega hudo močnega pravila na tem področju ni. To se lahko zgodi kadarkoli, kjerkoli, katerikoli državi. Ne. Res je, da v nekaterih državah je tega nekoliko več zaradi neke, ne vem, dolgoletne tradicije takih dogodkov. Najslabši scenarij pa je ta potem brez neke strokovne presoje kazati drug na drugega, pa v bistvu nestrokovno v bistvu iskati, kateri so tisti dejavniki, ki so prepeljali do te situacije. V medijih se zelo pogosto tudi predstavljajo zadeve precej dramatično, ne, žal pogosto zelo napačno. Ne. Prva napačna predpostavka je, da gre za masovni pojav, za neko epidemičnost. Če pogledate, koliko je teh primerov na časovno pa na teritorijalno komponento, ugotovimo, da tega ni tako zelo veliko. Ne. So pa seveda to odmevne stvari zaradi načina storitve, pa zaradi števila žrtev. Ne. Druga mispercepcija je, da so to enake vrste storilci, da so to neki samotari, ki so nagnjeni k igranju nasilnih igr, cnenčemo še vsemo, ne, se pravi, da imajo identičen psihološki profil, tudi ta predpostavka v resnici ne drži. Ne. In eno od teh predpostavk je tudi ta, da imajo ti ljudje, oziroma da je teh v bistvu napadov več tam, ker je zelo enostavno dostop do orožja. Ne. To ni nujno, vse le res. Treba se je zavedati, da vsi ti dejavniki, o katerih bodo danes govorili, v bistvu nastopijo običajno kumulativno, nekateri manj, nekateri bolj izraženi in v določeni socialni in družbeni dinamiki se do takega dogodka, se pravi, lahko do takega dogodka pride popolnoma v identični situaciji z nekim drugim potencialno varnim človekom, se pa to ne bo zgodilo. V glavnem je to nek alarm za družbo, da mora biti na take potencialne situacije pripravljena, vendar ni tukaj potrebno pretiravati. Ne. Se pravi, na primer, pripravljenost na take situacije v šolskem sistemu, v splošni družbi pa tako naprej, mora obstajati, kar pomeni, da ljudje morajo biti kot prvo, da se morajo tega zavedati, kot drugo morajo vedeti, kako ne v takih situacijah ravnajo in kot tretje se morajo pač tistih, se profesionalno ukvarjajo s temi problemi, naučiti, kako prepoznavati te zgodne znake neke potencialne nevarnosti. A pa je povečana stopnja ogroženosti v šolah po takšnih napadih, glede na vse te posnemovalce, ki so bili v javnosti tudi ne, znani v zadnjih tednih, oziroma v zadnjih dneh, videli smo grožnja tudi na osnovni šoli v Trbovljah. Kako resno mora policija potem jemati te grožnje, ki prihajajo v dnevih po napadih in zakaj se to dogaja? Zakaj je toliko teh posnemovalcev? Tega pravega posnemovanja ni. Ne? Posnemovalec oziroma copycat naredi identično dejanje in med množičnimi morilci v svetu, predvsem v teh sistemih ameriškega šolstva, so bili zelo pogosti. Ne? Se pravi, nekdo pod učinkom tega, kar je videl, ne, se mu zdi to neka odlična zadeva, idealizira pač tega morilca, potem čez nekaj
nek določen čas sam to naredi. Ne. Pri nas se to ni zgodilo. Ne. Vsaka taka grožnja, ko je, grožnje so pa v bistvu lahko različnih stopen pa izraženi na različne načine. Ne. Grožnjo kot prvo lahko izreče nekdo, ki je identificiran ali pa nekdo, ki ni identificiran. Če oseba je identificirana, potem je lažje ovrednotiti, koliko je ta grožnja resna. Če ne vemo, kdo je, kar jaz mislim, da v teh zadnjih primerih so to grožnje, ki so bile anonimne, ne. Je zelo težko oceniti, koliko je resna, pa koliko ni resna grožnja. Ne. Potem so pa tukaj posebni mehanizmi, kako se to grožnjo samo oceni in če je storilec znan, kako ocenimo po katerih parametrih, koliko je ta storilec res družbeno nevaren. Ne. Nevaren družbeno je pa ti storilec, ki kot prvo ima motiv, torej je motiviran, da bo nekaj tazga naredil, kot drugo mora imeti zelo jasen namen, naklep, da bo to tudi resničil, tretje mora imeti v bistvu kapacitete do nekaj tazga naredil, se pravi mora biti sposoben v bistvu, se pravi imeti neka strelska znanja, znanja v orožju, razstrelil pa podobne stvari in četrto mora imeti dostop do sredstev, ki jih potrebuje. Če karkoli tega manjka, ne, potem ne gre za neko resno grožnjo. Ne. Zdaj o resnosti grožnje pa mora razpravljati običajno neka skupina ljudi, ne. Običajno so to timi. Če gre za šolsko okolje, so to običajno ljudje, ki so v šoli posebej pooblaščeni za ocenjevanje tovrstnih groženj. Običajno je to res, kot sem že rekel, timsko delo, lahko so zraven tudi zunanji strokovnjaki in oni morajo potem najprej videti, v kakšni obliki ta grožnja prispela. A je bila verbalno izrečena, je bila pisno napisana, ali gre za kakšne geste, naprimer geste, kot da bo nekdo nekomu odrezal glavo, pa podobne stvari. In če potem v bistvu vedo, kdo je tista oseba, ki te grožnje izreka, potem začnejo po nekem protokolu ugotavljati različne dejavnike, ki sodijo v štiri različne kategorije, to, kar se potem v bistvu prevetri pa pogleda. Zdaj, kar nas vse zanima, je tudi to, koliko podobnih groženj policija, varnostno obveščevalne službe preprečijo s svojim izvajanjem dejavnosti. Se pravi, koliko je teh poizkusov, do katerih nikoli ne pride in morda javnost niti ne zve. Recimo, mi smo izvedeli za tisto prestreženo orožje mladeniča, 20-letnika, ki je kupoval orožje preko spleta, ja. V Kropi so ga aretirali pred dvema letoma, ne? Načrtoval je pokol. Je, to je bila zelo resna pa visoka grožnja, ne. Pa človek je v resnici bil zelo motiviran, sovraštvo je bilo pri njemu ta ključni motiv, izvedel celo vrsto pripravljalnih dejanj, kar pomeni, da je imel ko pomeni znanih podatkov, jih ne vem, je bilo to pisno ali samo v glavi nek seznam ljudi, s katerimi je nameraval obračunati, torej jih pobit. V okviru pripravljalnih dejanj je preko tega temnega spleta uspel naročiti orožje iz Amerike in pač neka koincidenca ali pa dejavnost, sistematična dejavnost ameriških preiskovalnih organov je pripeljala do tega, da so lahko to pošiljko tega orožja pravočasno ostalo še prednje prišla v Slovenijo. Če bi on to dobil, ne, obstaja zelo visoka verjetnost glede na to, da je vse ostalo v bistvu že uredil, ne, se pravi, ima neke kompetence, ima naklep, ima v bistvu sredstva potencijalna, jaz mislim, da je bila tukaj visoka verjetnost, da bi on to svojo grožnjo tudi uresničil. Ne. Ko sem nazadnje to spremljal, sem videl, da je dobil neko pogojno zaporno kazen, kar se mi zdi neprimerno. Ne. Ta človek je temperjena bomba. Ne. To pomeni, da takšni, ki so enkrat poskušali, spet poskušajo, dokler jim ne uspe? Takšne so izkušnje? Ne nujno. To je čisto odvisno od cele vrste dejavnikov, ne, v katerih bo mogoče malo več potem kasnej vaš sogovornik iz področja psihiatrije povedal. Ne. Dejstvo pa je, da v bistvu so te grožnje lahko treh stopene, ali so neke relativno neznatne, ne, torej niso resne, ali so srednje neke kategorije, ali so pa visoke kategorije. Zato je pomemben ta timski pristop, ki v bistvu omogoča, da se to grožno, ne, če je verbalna, če je pisna ali pa v bistvu z nekimi kretnami, oceni, koliko je to res realno. Ne. Poglejte, če bo nekdo napisal, rekel ali karkoli bo rekel, lejte, jaz imam polhen kufr tele šole, jaz bom jutri tukaj noter nastavil atomsko bombo ali pa kaj podobnega, ne, ali pa bom prinesel mitraljez pa vse postrelil, pa vsi vejo, da ta oseba je, naprimer, niti nima teh znanj, niti ne more do tega prideti. Nač od tistih objektiv dejavnikov, ki so potrebni, da bi jih imel, jih ni, ne? Torej ta grožnja ne more biti resna, ne? Gre za nekaj popolnoma drugega. Ne? In če bi med mladostniki, to je pa tista nevarnost, da veste, se lahko zdaj dogaja v Srbiji, pa mogoče še marsikje drugje, če potem nestrokovno osebe sestavi parametri, po katerih prepoznava potencialno nasilno ravnanje, ne?
se lahko zgodi zelo veliko krivic. Poglejte, če pogledate katerokoli šolo, katerokoli razred, v vsakem razredu boste ugotovili, da tam obstaja neka notranja dinamika, da so nekateri bolj živahni, nekateri manj, nekateri so nagnjeni k ustrahovanju drugih, nadlegovanju pa tako naprej. Na drugi strani, pri potencialnih žrtvah imate nekatere, ki gredo čez to zelo gladko skozi, se umaknejo, imate pa seveda tudi kategorijo ljudi, ki pa v bistvu to zelo osebno dojemajo in potem gradijo in premlevajo ta sovražna čustva napram temu storilcu in se lahko z tega marsikaj scimi. Se pa več, običajno ne, pogledajte, ni vsakdo, ki je naprimer karakterno, ne, drugačen od ostalih nek potencijalni morilc. Niti ni tist, ki je popolnoma introvertiran, pa je v bistvu neka potencijalna žrtva bullinga, ne, ne pomeni, da se bo preobrnil v morilca. Kako pa sicer poteka nadzor nad temi sumljivimi početji? Prej ste rekli, ne, marsikaj lahko kakšen mladostnik izjavi, pa ne misli resno, nima znanja, ampak kje je tista točka, ko policija, morda neke obveščevalne službe, začnejo nekoga spremljati, kako ta nadzor poteka, so to socialna mreža, dark web, kaj vse? Poglejte, v bistvu, da se sploh lahko karkoli začne dogajati, ne, mora nastopiti grožnja. Se pravi, neka oseba mora groziti nekomu, da mu bo nekaj storila ali pa da bo uničila neko materialno stvar. Če tega ni, nimate parametrov, s katerimi bi lahko delali. Sem prej povedal, najslabše bi bilo, da bi ustvarili nek psihološki profil, pa po temu profilu kategorizirali učence, pa rekli, le, tale je bolj nevaren, ta je manj nevaren, ta je potencialni morilec, tega se ne dela, to bi bila totalna neumnost. Ne? Vendar je potrebno počakati, da pride do tazga ekscesa. Ne. Običajno so tukaj neki znaki, ki nastopajo že odločno prej, preden ta storilec karkoli naredi. Recimo v neki debati, ne, mu uide pa nekaj pove, če še jaz bom pa to naredil, takrat pa takrat na tak pa tak način. To so pa tisti znaki, na katere morajo biti pa pozorni. In, da se to sploh detektira, mora šola imeti razvidno politiko. Ne. Se pravi, vsaka šola pa podobne stanove mora imeti neko politiko na tem področju preprečevanja nasilja, v okviru katere je vsem učencem, učiteljem jasno, kakšna ta politika je, se pravi, kakšna so pravila, če se ne bo tolerirali, potem drugo spodbujejo učence, da to in učitelje, da prijavijo take nenavadne ekscese in tretje, da šolo organizira ta, se pravi, sistem ocenjevanja teh groženj, ker ni vsaka grožnja identična, ene so bolj resne, meni resne ali pa zelo resne. Ne. Policija se običajno vklopi v te zadeve šele, ko je stopna neke srednje ali pa visoke nevarnosti, takrat lahko pride do neke preiskave, predtem pa v bistvu ne. Po vaši oceni, koliko je tega neprijavljenega orožja v Sloveniji? Vemo, s tem imajo v Srbiji od vojne veliko težav, zdaj to orožje pobirajo. Kako pa je pri nas? Tudi pri nas je nek določen procent tega neprijavljenega orožja. Večinoma je ostalo v Sloveniji iz obdobja po tej osamosvojitveni vojni. Takrat se je marsikakšna količina orožja prenašala med različnimi točkami ne pod popolno kontrolo. Stvari se niso evidentirale, preštevale, tako da mislim, da je tu pa tam kdo tudi kaj podobnega zadržal doma, ne, ampak to niti ni tak problem, mislim, da tega ni tako zelo veliko. Ne. Bolj je problem v tem, da je lahko dostopno iz držav nekdanje Jugoslavije, kjer je pa tega orožja po teh vojnah, ki so bile dolgotrajnejše, ostalo zelo veliko in je to enostavno kupiti. Ne. Mi smo leta nazaj, ne, še, ko sem bil na agenciji, naredili en test in nakup in smo v parih dneh preko, ne preko nekih zelo sofisticiranih kriminalcev, ampak preko nekih uličnih barabinov uspeli z lahkoto nabaviti dva kosa orožja iz ene od teh držav. S tem smo pač potrdili hipotezo, da to enostavno ni nek poseben problem, se da mirno dobiti. Posledično to pomeni, da tudi v roke mladostnikov lahko relativno hitro pride? Težje, ne, ni pa to nemogoče. Ne. In v resnici je problem orožja v primeru, da se na primer dogaja nekaj podobnega, ki je bilo zdaj v Srbiji. Ne. Da greš mehenga ali pa mladega otroka, pač enostavno na strelišču učiti streljati. Ne. V redu, nisem proti temu, da hodi v strelske klube, ne. Ampak ne vidim pa prav nobene potrebe, da se en tak mladoletnik oziroma otrok uči streljanja, ki je značilno za policiste pa za vojake. Torej v tarču, ki ni krog, ne, ker bi preštevil, koliko si zadel krogov, koliko si bil blizu črnine, ampak se strelja v tarču, je to človeka, ne, in se ga uči streljati na tisti tipičen policijski način, dva strela v center prsnega koša, torej v spletni, v pleksus, ne, ali kaj podobnega, ali pa v glavo, ne, se pravi, to so pa že stvari, ki navajajo tega mladega človeka na to, da če streljaš, bo streljal za to, da ubijaš, ne. Mislim, da bi bilo treba to imeti pod posebno kontrolo, a je sploh dovoljeno, da otroci s tem orožjem hodijo na strelišče, da jih starši poučujejo, zato, ker je to pač eden od unih elementov, če ima dostop
dostopnost do orožja, ga lahko uporabi za te stvari. Če dostopnosti do orožja ne bi imel, pač tega ne bi bilo. Ne? In druga stvar, ki je pomembna v zvezi s tem orožjem, je, da mora to biti pri tistih, ki to legitimno in zakonito posedujejo, da mora to biti dosledno hranjeno v skladu z zakonom, kar pomeni orožje posebej, streljivo posebej, nikakor omogoča dostopa do tega ljudem, ki so nepoklicani. To so pa predvsem otroci, ne? Kakšna je tukaj pri nas zakonodaja? Koliko je registriranega orožja in a je varno? Pri nas je zakonodaja praktično povzetek evropskih predpisov. Ne? Se pravi, tudi te zadnje adaptacije zakona o orožju so šle v tej smeri. Recimo ena zadnjih takih precej dramatičnih adaptacij je bila, je bil umik dušilcev zvoka oziroma razbijalcev zvoka iz liste prepovedanega orožja, kar pomeni, da danes lahko v bistvu v vsaki trafiki, po domač povedan, kupite dušilc zvoka. Bile so pa takrat debate, ne? Če bo pa zdaj na razpolago dušilc zvoka, bo pa več umoril po podobnih stvarih, ne? Kar vse stroka pravi ni povezane. Se pravi, gre bolj za to, da se na streliščih v lovu pa tako naprej zmanjša količina tega pokanja v okolju in znemerjenje ljudi, ne? S tem so prevečevali, zakaj se to lahko prodaja. Drugač imamo pa pri nas v bistvu kategorizacijo orožja narejeno čisto v skladu z evropskimi predpisi. Imate kategorijo prepovedanega orožja, to je predvsem vojaško policijsko orožje, potem so kategorije orožja za obrambo, so kategorije orožja za športno streljanje, zbirateljsko orožje in tako naprej. Ni to kar urejeno. Ne? In pri nas v Sloveniji mislim, da ni tako zelo velikih cesov na tem področju. Tu in tam se zgodi in se potem kasneje ugotovi, da so ti cesi, ne, narejeni z orožjem, ki je bilo pridobljeno irregularno, torej ilegalno, ne, ni bilo niti registrirano. Ne. Prav lovcev pa tistih, ki imajo to orožje, se načeloma ni potrebe bat, ker vejo, kako je treba s tem ravnati. Zdaj, Srbija bo reševala zadevo na način, da bo policija prisotna v šolah. Razmišlja se o pregledu torb, detektorjih kovin in tako naprej. Ja. Zaenkrat v Sloveniji v to smer še ne gremo, bodo pa policisti vseeno poostreno nadzirali prihod, izhod iz šole. Kakšno sporočilo je to zaostrovanje policijskega nadzora okrog šole? Jaz se tega zanesljivo na podlagi enega cesa ne bilo to, ne. In tega policija na dolgi rok niti ne more početi. Ne. Lahko to naredi enkrat, dvakrat, preventivno, pa tako naprej. Drugač bi bil pa to zelo slab signal tudi za splošno družbo. Slovenija kljub vsemu sodi med varne države in zdaj so policijo angažirati za to, da bo šole varovala. Ne. Kot prvo je to drago, kot drugo terja zelo velik človeških verov, ne, ki jih nimaš, policija jih nima na razpolago neomejeno količino. In kot tretje je tudi zelo neučinkovito. Ne. Naprimer, če ste enkrat na teden tam, ne, ja prav bo pa storil crvenote, kad ti ni. Ne. To se je dogajalo posod. Ne. Tudi če ima šola varnostnika, kar v Srbiji je bil primer, ne. Tam je bil varnostnik, je storilc najprej ubil varnostnika, ker je vedel, da mu je to verjetno edina nevarna oseba tam v šole. Ne. Se pravi, nekateri ukrepi, če so vso razmeni, so čisto redo. Ne, ampak zdaj, naprimer, vse te ukrepe uvajati takrat, ko ti nevarnosti nimaš, ne, ali pa ko je ta tako zelo redka, potem je to razmetavanje z resursi. Ne. Če pa seveda to objektivno obstaja, pa ja, ampak je problem po naših šolah, vse tako, ko slišim takole od ljudi, ki jih poznam ali pa od kakšnih fantičev, ne, je problem v tem, da mora je danes mrsik je prinašal šolo, ne, predvsem kakšne nože in podobne stvari, tega bullinga oziroma tega medvrstniškega nasilja je kar velik. Ne. Se pravi, meni se zdi naprimer nek tak zmeren princip kontrole v tem, kaj v šolo pride, čist primeren. Ne, naprimer. S tem, da morate, če bi uvedli, naprimer, metal detektorje, bi to bilo kar precej problematično. Ne. Imel tam vrste, veste, tako, kot če greste na letalo, morate da se žepo ven, morate torbo vam pregledajo, ne vem, če je tolih primerno za šolo, se pravi, nekaj posebenega s tem ne bi rešili, ampak zdi se mi, da je ključen preventivni element v šolstvu so zanesljivo šolniki sami. Ne. Oni s temi otroci delajo, jih poznajo, če so vzpostavili vse mehanizme, politiko, o katerih sem prej govoril, ne. Moraš imeti politiko na tem področju, ki jo enostavno uspodbuja vse, da razmišlja o tem, da vejo, kaj je nedovoljeno, ne. Se pravi, da otroci sami povedo svojemu vzgojitelju, učitelju, komorkoli drugemu, da se nekaj zgodil, tako da se to zgodaj zazna, potem se to do neke mere da preprečevati. Ne. Znači, če imate pa v bistvu te storilce podobnega tipa, kot je bil ta fantič iz Srbije, tega bi pa zelo težko tudi s vsemi temi mehanizmi zaznali. Ne.
ker vse do zdaj nisem videl, da bi on že naprej komorkoli grozil. Ne. Če bi bil tih, če bi introvertiran brez neke komunikacije, sploh pa te, da bi kogarkoli mu rekel, da mu bo kaj naredil, ne, potem bi ostal pod radarjem. Ne. Ja, saj slovenski policisti so bili zelo jasni v svojih izjavah. Ne. Ja. Če uvedemo takšen princip nadzora v šolah, smo izgubili bitko na dolgi rok. Seveda ne, to nima smisla. Ne. Veste, to je tako, kot če bi, naprimer, zaradi ene prometne nezgode na nekem področju potem eno leto tam kontroliral promet, pa nekaj še vse počel. Ne. Se pravi, ena izjema je pač ni zadosten parameter, da bi šel spremenjati cel sistem. Ne. Ste pa sami dejali, ne? Slovenija je varna država. Ja. Recimo leta 2011, ko se je zgodil masovni pokol na Norveškem, se je zgodil v statistično najbolj varni državi. Ja, ampak se je zgodil 1 na 100 let, veste. To je treba mičkam pogledati. Ne. Vete se, ti ljudje, masovni morilci, niso tako zelo pogosti. Ne. So pa, obstajajo, so obstajali in bodo obstajali. Ne. In če bi zdaj kalibriral kompleten državni ustroj, ne, pa vse mehanizme, zato da bodo enkrat na 100 let to preprečili, bi to bilo neracionalno. Ne. Ja, se na koncu gre samo za vprašanje, kako zminimalizirati možnost, da se taka zadeva zgodi pri nas. Še eno stvar bi rad podaril, tam, ko smo prej končala, ne, ko je treba v bistvu v tem strokovnem timu oceniti, koliko je ta grožnja sama resna. Ne. Resna je, po tistih 4 parametrih sem povedal, storilec ima motiv, storilec ima naklep, zelo jasen, to bo naredil pri pripravljenem dejanju, izvaja, ima neka znanja, se pravi, zna to tudi uporabiti, koliko ta pobe je znal streljati z orožjem, in četrtič ima dostop do sredstva, ki jih rabi. Ne. Če to obstaja, pomeni, da je grožnja relativno resna. Ne. Potem je pa treba gledati celo situacijo čez 4 različne vidike. Ne. Prvi vidik je, da se poskuša čim več podatkov zbrati o tej osebi, ki je to grožnjo izrekla. Ne. To so podatki z področja psihodinamike, to so njegovi siceršnji hobi, komunikacija s sošolci, a je žrtev, ni žrtev, druge nadleguje pa podobne stvari. Ko se tega človeka sprofilira, se pride na drugi del je ta psihodinamika njegove družine. Kako so v družini, kaj se tam dogaja? A so to ljubeči med odnosi znotraj družine ali so odtojeni? A gre tukaj za kakšno družinsko nasilje, alkoholizem, podobne stvari. Ne. Kaj se znotraj družine dogaja, ker ta družinsko okolje ima zelo veliko vpliv na otroke. Ne. Tretji sklop so v bistvu je širša družba tega mladostnika, ne, s kom se družijo v neki zaprti skupini, kaj dela takrat, ko ni v šoli ali pa doma, ne, s čim se ukvarja, kaže neke socialne motne pa podobne stvari. In četrti sklop teh dejavnikov so pa v bistvu ta res široka družba, kaj se v celi družbi dogaja, koliko je dostopnosti do naprimer, nekih vsebin z nasilno, nekih nasilnih vsebin, naprimer neke videoigrice pa podobne stvari. Se pravi, dost kompleksno je, se pravi, z velik zornih kotov je treba to zadevo ocenjevati. Gospod Rupnik, ste fontanja znanja na področju varnosti, spet smo izvedeli marsikaj zanimivega. Učim se tudi jaz, koliko vsi. In verjamem, da se bomo še kaj novega naučili v kakšnem novem primeru. Ne. Hvala za obisk na domovini. Hvala vam. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, v drugem delu oddaje Vroča tema pa je z nami profesor dr. Sebastijan Kristović, strokovnjak za vzgojo, sicer zaposlen na Univerzi Alma Mater Europea. Lepo pozdravljeni. Lepo zdrav, hvala za povabilo. Ravno danes ste predavali v Grand Hotelu Toplice na Bledu slovenskim ravnateljem na temo psiholoških in vzgojnih vidikov agresivnega vedenja in verjamem, da je bila v ospredju ta najbolj problematična oziroma aktualna problematika zadnjih dni. Ne? O čem pravzaprav ste govorili? Točno to. Ne samo danes, ravno kar sem se pripeljal iz Bleda sem na Ljubljano, v Ljubljano, kjer je bilo vseslovensko srečanje, kar organizira tradicionalno že didakta, srečanje ravnateljev slovenskih osnovnih šol in vrtcev. Tema je bila žal izredno aktualna pereča, torej vzgojni in psihološki vidiki agresivnega vedenja otrok in mladostnikov. Skratka, govoril sem o vzrokih, zakaj sploh prihaja do tega agresivnega vedenja. To so pravzaprav sociopatska dejanja naših otrok in mladostnikov. Vse to so pravzaprav simptomi, ki kažejo, da je v družbi nekaj zelo narobe in ne samo to.
Nekaj je zelo narobe šlo na področju vzgoje. Vzgoja se je pravzaprav povsem degradirala na tem družinskem nivoju. Iz vzgojno-izobraževalnega sistema smo prav tako sistemsko vzgojo na krilih permisivnega pristopa prav tako izrinili. Šole pravzaprav nimajo nobenih vzgojnih prijemov. Takrat se je nekako uradno strokovno reklo, da v vrtcu se vzgaja, v šoli pa se samo uči. To pomeni, vzgojno-izobraževalni sistem smo v Republiki Sloveniji nažalost zreducirali samo na pomnjenje, memoriranje. To pomeni, ključno so točke in uspehi, pozabili pa smo na otrokovo duševno zdravje, na razvoj osebnostnih značilnosti, vztrajnost, veselje do življenja in še bi lahko naštevali. Naslednja točka pa je, mi imamo cele generacije otrok mladostnikov zasvojenih z zasloni. No, se do tja še prideva, ampak zdaj ne, morda najpomembnejše vprašanje takole na začetku je, glede na videno v Srbiji, ne, kje smo zdaj mi, vi pravite, koliko je teh problemov naših mladostnikov, ampak a je v Sloveniji situacija tudi tako problematična? Jaz mislim, da je identična. Zanimiv je pojav, da ko se zgodi Celje, ko je bilo nekaj mesecev nazaj, mislim, da pol leta, tri četrt leta, ko so ti najstniki na tleh brcali 13-letnega fanta, smo tudi 3-4 dni strokovnjake dali mnenja, se veliko o tem govorilo. Skratka, veliko prahu se je dvignilo, vsi smo bili šokirani, demoniziramo te otroke, punce v Celju, prav tako, ampak potrebno se zavedati, zdaj še se je zgodila zgodba v Srbiji oziroma dve, ampak potrebno se zavedati in to vemo praktično vsi, da je tega nasilja ogromno, da se to nasilje dogaja vsakodnevno. Ogromno je ne samo medvrstniškega nasilja, bulinga, poniževanja tega medvrstniškega, koliko je autodestruktivnega vedenja, koliko mladih punc se reže, se samo poškoduje in kako zelo je v porastu agresivno vedenje do staršev, iz strani otrok do staršev in do pedagoških delavcev, ampak večina teh primerov se ne prijavi, ne pride v medije, se o tem ne govori, tako da problematika je izredno, izredno pereča in je situacija bolj kot ne enaka. Gospod Kristović, a ni tako, da so bili najstniki vedno tarča posmeha za frkancije, da tako rečeva, sovrstnikov, ampak do strelskih pohodov pa ni prihajalo. Kaj je zdaj drugače v glavah mladostnikov? Vedno je bilo, kot pravilno ugotavljate, tega nekih teh agresivnih eskapad v vsej zgodovini človeštva. Fantje smo se stepli, ampak nismo, to je bil neki trenutek impulzivne jeze. Ampak mi smo čez 15 minut, 20 minut smo si potem spet uredili odnose in so stvari tekle naprej. Tudi v razredu je včasih bilo, da so se nekateri spravljali na ene druge, ampak se je vedno našel nekdo, tudi med močnejšimi, da je ta šibek člen zaščitil. Kakorkoli, to je do neke mere bilo vedno prisotno, ampak nikoli pa ni šlo tako daleč, nikoli ni šlo v tako zelo ponižujoč nivo, ki ga praktično je zelo, zelo težko racionalno razložiti. Mi se moramo zavedati, če pogledamo primer Celja, tam je celo NDO vržijo dol, to je pravzaprav pozivanje k umoru. Tako agresivnega, tako brezkompromisnega tega dejansko ni bilo. Je bilo tu in tam, ampak ne v takšni obliki. Vi torej pravite, da vrstniško nasilje nad nekom lahko pripelje do situacije, da gre ta, nad katerim se nasilje izvaja na strelski pohod. Namreč ravno o tem se govori v Srbiji, da je bil leta tarča zbadljivki in posmeha. Ja, gre za to, da ker so otroci permisivno vzgajani, torej brezmejno, brez sprejemanja odgovornosti, se niso naučili regulirati, upravljati s svojimi čustvi. To pomeni, otroci niso usposobljeni, da bi znali korigirati stres in negativne izkušnje, zato se znajdejo v neki nemoči. Seveda je še veliko drugih osebnostnih dejavnikov, zunanjih dejavnikov, okoliščine, družinska situacije, tudi nekih osebnostnih lastnosti, nekateri so temu bolj nagnjeni, nekateri manj in lahko v nekem trenutku pride, da pride do dejansko do eksplozije, ko je mlad človek pripravljen druge celo eliminirati. Zdaj, vzroki so različni. Jaz se vedno izogibam tako čez palec, da dajati neke ocene, treba vendar le preučiti celotno okolje, ampak seveda v tem primeru je to možno, ker mi smo tudi v celotnem vzgojno-izobraževalnem sistemu pozabili na razvoj etične zavesti.
Torej, mi imamo generacije otrok, ki so prilepljeni na zaslone, ki so zasvojeni za zasloni in v virtualnem svetu je seveda možno vse. In ker otroci niso toliko v realnem svetu, da bi se naučili te interakcije, uravnavanje odnosov, uravnavanje svojih čustev, se na nek način začne izbrisavati ta meja med virtualnim svetom in tem. Ampak gospod Kristović, ne, zdaj, ko govoriva o tem virtualnem svetu, na nek način so z njim v stiku že generacije, ki so odrasle. Ne. Računalniške igrice so stare 30 let, pa so nasilne, pa so nasilni filmi na televiziji, ne, in tako naprej. Skratka, to obstaja, ampak ni bilo pa te, ni se ta agresija potem prenašala v resnično življenje, zakaj ne? Ne gre samo za to, ali pa predvsem ne gre za to, da bi potegnili vzporednice, da nekdo, ki igra Call of Duty, da bo šel pobijati ljudi. Ne gre tako avtomatsko. Gre pa za to, da mi imamo že predšolske otroke, ki so zasvojeni z zasloni. Primeri, pridejo starši in rečejo, naš gre lahko na kahlico samo takrat, ko ima telefon. Naš je samo takrat, ko ima telefon. Naš gre spat samo s telefonom. Skratka, mi govorimo o ne samo zasvojenosti, ampak odvisnosti od telefonov. Kaj se dogaja? Mi v stroki govorimo o digitalnem kokainu, digitalnem heroinu, elektronskem kokainu. Zakaj? Zato, ker vse znanstvene raziskave kažejo, da je posledica zaslona na otroške možgane identična kot uporaba trde droge. To pomeni, možganske povezave so drugačne. Možgani, slikanje možgani so iz leta v leto so fizično manjši. To pomeni, možgani so poškodovani, možgani drugače delujejo, možgani drugače dojemajo stvarnost. Ne gre samo za to, če bomo nasilje gledali, bomo nasilno ravnali, ampak raven zavesti je drugačna. Morate se zavedati, v zadnjih 25 letih se je duševno zdravje otrok in mladostnikov poslabšalo za okrog 65-70%. Koliko je bulimije, koliko je anoreksije, koliko je depresije, anksioznosti, samopoškodovanje in še bi lahko naštevali. Tega nikoli v zgodovini do zdaj ni bilo. Pravite mobilni telefoni, a sva lahko bolj konkretna? A so to v prvi vrsti socialna mreža, a je to v prvi vrsti TikTok? Oboje. Družbena mreža in TikTok. TikTok je pravzaprav nadaljevanje socialnih družbenih omrežij. Ampak tako nizko pa še nismo šli, ne, kot s TikTokom. Smo mislili, da nižje ne moremo, ampak očitno lahko. Moj predlog je, to sem predlagal tudi danes ravnateljem, da bi v vseh osnovnih šolah v Republiki Sloveniji morali sprejeti sklep, da so telefoni v šoli prepovedani. Zdaj na nek način gre za poskus prisile, ne, kaj bi morali narediti, da bi tukaj stopili v bistvu skupaj starši, ne, ki so velikokrat tisti, ki stopijo v bran svojim otrokom, ne, da se jih ne sankcionira, ne kaznuje, ko je potreba za to. Ne. Se pravi, tukaj bo potrebno neko sodelovanje starši, ampak starši, ne vem, če so vsi na to pripravljeni. To je velik problem. To sodelovanje ni samo zaželjeno, ampak je pravzaprav nuja. Jaz mislim, da moramo družba kot celota si natoči, kot se reče, čistega vina, da je digitalizacija, ekranizacija, izpostavljanje otrok zaslonom za otroke izredno škodljivo. Potrebno se zavedati. To so rezultati raziskav 10-15 let nazaj v drugih državah, ko so tudi uvedli digitalizacijo zaslone v šole, je uspeh, kompetence so drastično padle in so mnoge šole to dale ven. Skratka, jaz mislim, da vsak starš želi svojemu otroku dobro. Jaz sem veliko predavam po šolah, po vrtcih na to temo in starši dejansko tega ne vedo. Da starši pridejo, da celoten sistem pride do tega, da moramo narediti vse, kar je možno za otrokovo dobrobit. Da zavarujemo otrokovo otroštvo, da zavarujemo otrokov svet, otrokovo notranjost in da jih pripravimo za lepo, kakovostno prihodnost. To pomeni sistem, če rečemo vzgojni izobraževalni sistem in starši morajo stopiti skupaj, če kdaj, potem zdaj. Ja, in ključno vlogo tukaj bo morala odigrati država. Ne? Gospod Kristović, zdaj srbski minister za izobraževanje je krivca našel v zahodnih vrednotah. Spet drugi pravijo, kriva je ta srbska vlada, kriva je ta retorika, tabloidi, resničnostni šovi,
kaže se s prstom drug na drugega v bistvu. Ne? Gre že skoraj za političen obračun tam. Ne? Kako vi gledate na to? Ja, gotovo gre za političen obračun, kakorkoli že. Seveda, ko se nekaj zgodi, je povsem razumljivo, vsak želi to žogico odgovornosti vreči na nekoga. Jaz vidim torej problem v tem kontekstu, kot sem omenil že na začetku, gotovo je na prvi točki vzgoja doma. Vzgoja doma je fundament, je izhodišče vsega ostalega, šola, vrtec je samo podaljšek domače vzgoje. Drugo je potem vzgojno izobraževalni sistem mora absolutno postati tudi vzgojni sistem. To pomeni vzgojiteljem, učiteljem, torej vsem pedagoškim delavcem je potrebno povrniti njihovo strokovno identiteto in avtonomijo in jih opolnomočiti, da ustrezno ravnajo. Šola ni namenjena samo učenju, poučevanju, memoriranju, ampak tudi razvoju osebnostnih lastnosti. Tretje pa je, družbena omrežja, zasloni so izredno, izredno škodljivi. Mi imamo celotne generacije otrok in mladostnikov zasvojeni z zasloni. Kdo je na potezi? Na potezi so v prvi vrsti starši. Starši tisti, ki kupi telefon, starši tisti, ki kupi iPad, starši tisti, ki kupi PlayStation, Xbox in ki dovoli in ki da. Ampak, ko ste prej vprašali, glavni izziv ni restriktivnost. Zdaj smo res na ravni kurative, se treba zavedati. Ampak pametne države, pametni sistemi vedno vlagajo v področje preventive. Ampak kaj je glavni izziv? Glavni izziv ni to, da jim vzamemo zaslone. Glavni izziv je to, kaj bomo dali tja na mesto zaslonov. Človek za srečo, družina za srečo in zadovoljstvo ne rabi zaslona, ampak rabi drug drugega. To je pa področje naših medosebnih odnosov. Sam veliko krat staršem, tudi parom, dam kot izziv nalogo, rečem, dajte preveriti, če imate težave z zasvojenosti, z zasloni. Dajte sprejeti domačo uredbo, da po 6 uri pri hiši ni vklopljen noben zaslon. Ne telefon, ne televizija, ne tablica, ne nič. Kaj se pokaže, kje je težava? Težava je v tem, ne da ne bomo gledali televizije, ampak kaj bova midva zvečer z ženo počela. Torej, problematika je vsebine življenja, odnosov. Ja, ampak kaj bomo zdaj z vsemi temi generacijami, ki so že zasvojene? Ne? Kako jih bomo pozdravili? Vi pravite, da se je neverjetno povečalo število tistih, ki imajo čustvene težave, takšne drugačne. Ja, jaz mislim, da smo kot družba na točki, da treba sprejeti drastične spremembe. Ne govorim tega kar tako. V življenju sem delal z več tisočimi otroci, vsako leto organiziramo ustvarjalno doživljajski tabor in pri nas otroci ne smejo imeti telefonov, torej nimajo telefonov, niti v torbah, torej sploh ne. Mi en teden živimo skupaj v veliki hiši, cele dneve smo zunaj, ne vem, se gremo ravni raznih delavnic, imamo pohode in tako naprej in ima noben telefona. In kaj je zanimivo, noben ga niti ne pogreša, ker ima toliko drugih vsebin. Tako da nekaj bo trebalo spremeniti na ravni vedenja. Ne gre za to, da bi dali diagnozo neke duševne bolezni in duševne stiske, pa jim predpisali terapevta ali tablete. Ni stvar v tem. Problem je drugje, treba spremeniti način življenja, način preživljanja prostega časa. Ampak minister za izobraževanje pa je napovedoval ravno to, ne? Da želijo več strokovnjakov, več psihologov, ki bodo prepoznali več duševnih težav pri otrocih. Ne? Gotovo so potrebni, ker je duševni stisk duševnih bolezni, ampak treba se zavedati, eno je, ko govorimo o kurativi, na ravni kurative je absolutno to potrebno. Zagotoviti ustrezno psihosocialno, psihoterapevtsko pomoč. Mi se moramo zavedati, manjka nam klinični psihologov, manjkajo pedopsihiatrov, manjka nam logopedov. Mladostnik ima samomorilne misli in čaka več mesecev, da pride na vrsto. Torej, situacije so absurdne. Eno je kurativa. Mi zdaj imamo gasilske vaje. Zdaj v šola so dobili uredbo, da jutri bo dan akcije govora o nasilju in tako naprej. To so gasilske vaje. Tudi v redu, da so. Tudi, da so. Zdaj vsak se bo znašel po svoje. Danes smo se pogovarjali, so ravnatelji spraševali, kaj narediti, kaj predlagati, kako speljati. Drugo pa je preventiva in preventivo treba graditi, na kurativi pa prav tako delati. Ampak kako bomo na takšen način preprečili epidemijo otrok s tako imenovanimi odločbami, ki jim bodo predpisane neke tablete, ko pa je veliko otrok takšnih, da bi potrebovali samo nekaj svežega zraka, igro, žogo, pogovor starši? Ja, žal je situacija takšna, da ni čarobne
palice, da bi se dalo to kar zamahniti s palico in vse to urediti. Problem je precej kompleksen. Torej, nujno je sodelovanje pristojnih inštitucij, vzgojno-izobraževalnih zavodov in staršev. V tem studiu je Lucija Zalokar, direktorica zavoda Planina, pred nekaj tedni dejala, da med otroci pač obstaja neka skupina posameznikov, ki so psihopati. Da jih je takšnih od 3-5%. Kaj bomo torej z njimi? Pravočasno treba to prepoznati. Psihopatsko vedenje ali sociopatsko vedenje treba vendarle ločiti, psihopate in sociopate. Psihopati so tisti, ki jih za psihopate dela neka genska zasnova, torej gre za neko biološko, nevrološko zasnovo. Sociopati so pa tisti, na katere bo je večinski vpliv imela vzgoja, družina in neki negativni družbeni dejavniki. Starš, ki čuti otroka, ki ga vidi, ali pa neka okolica, to zelo hitro prepozna. Mi imamo primere, da je nekdo reče, on je že pri 4 letih je mučil sosedove mačke, psa in tako naprej. Skratka, to so neki signali in zelo pomembno je, da se družbo, da se okolje opogumi, da podajo prijavo, da se odreagira, da se ustrezno poskrbi za tega otroka. Verjetno veliko je teh otrok, ki bi res rabili strokovno pomoč, ki ne gre samo za te nevzgojenost, nerazvitost etične zavesti. To vendar le treba ločiti, ampak če pogledamo nazaj, je bilo včasih veliko nasilja, kot ste na začetku zelo dobro postavili vprašanje, takrat, ko je ta otrok bil v primarni družini deležen veliko nasilja, zlorab, alkohola in tako naprej, danes pa v večini primerov ne gre za te težke družinske razmere, ampak za druga področja, kar sva že omenjala. Ja, in tole je bil zelo zanimiv pogovor. Slišali smo marsikaj zanimivega. Najlepša hvala za obisk na domovini. Hvala tudi vam. Vam pa spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. To je bilo vse v vroči temi. Lep preostanek dneva. Več vsebin pa seveda najdete na naši spletni strani 3x2.domovina.je. Nasvidenje.